Ste bili kaj pridni otroci Ja, srečno novo leto, ali kako že? in se pridružujemo. Eno krasno leto želim. A res? Ja. Mislim, ti si pa pogumen, lega. Ti si pa že na začetku. To izvira iz tega, da smo na firmi najdeli dva kartona buteljk krasno od Klet Brda, ki so krasna, by the way. In pa smo pogruntali, da sam dopišemo na nalepko 2025 in je čudovito darilo. Krasno 2025. Mal me spominjaš na križaja v Vengnu ali pa Alta Badiji, ki se je v drugem teku pognal iz štartne hišice in potem pojahal druga vratca ali pa kaj tazga. Čakam, kaj se ti bo zdaj zgodilo. V glavnem, prehlejena sem samo jaz, ali je še kdo zajahal ta priljubljeni val? Ti si res posebna, ne? Ti si pač edina. Skratka, niste nič. Pokašljali, pošmrkali. Ne. Čak, zdaj ne pretiraj, pazljivo uporabljaj termin. Aha, Glagol okej, pošmrkati pomeni marsikaj. Ja. Sploh v smučarski sezoni. Ne? Pol pa vsaj povejte na to priljubljeno vprašanje, ne, za obljube. Je padlo kaj? Da boš vprašala, kje ste kaj za nov let. Ne, tokrat za obljub ni bilo nič. Nula. Tokrat zero, ni bilo ne, nič. Tudi kakšnih plavalnih Ne, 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 Antiša. ne. Nič. Andraž, ti ponavadi si mečkam bolj tekmovalen. No, ja. To pa res sem, ja. Predvsem glede športa. Tam pa še posebej. Ne, nič, jaz nikoli nisem imel teh zaobljub, ker ne verjamem v njih. Moram pa priznati, da so se mi pa spontano pripetile ene take osebne, ki jih seveda ne bom delil, ne. Malo zasebnosti, prosim. Je pa tako, da ne. Kakor gre tudi z unimi deklariranimi javnimi obljubami, sem nekje tam, kje Pengovski prej rekel, ne. Pri drugem količku pa zgleda, da bomo tega že pojahali. Pojahal, zajahal, odpeljali so ga že na trije. umetniško bolnišnico. Neznano kam. To smo pol že trije. Ja, pol to je totalen neresen začetek. Dobro, da bo mečken več resnega na začetku, bi jaz sam priobčila za tiste, ki mogoče ne bodo zdržali do konca, da bomo letos imeli 3 pojave retrogradnega Merkurja, in sicer na prvega se je za pripraviti sredi marca, na drugega sredi julija in tretji pride v prvi polovici novembra. Sam tako, da smo malo informativni na začetku. Zdaj pa Aljaž, če si v formi. Sem v formi, lahko preden bom dal špico, bom se zahvalil tudi vsem, ki ste sodelovali v akciji nakupa Totk. Odziv je bil fenomenalen, hvala vsem, prav vsem skupaj in vsakemu posebej za podporo podcastu LDGD. Totke ste, verjamem, vmes že dobili. Tisti, ki pa ste cincali in ste računali na kakšne ponovoletne razprodaje, ništa, nekaj Totke še ostalo. Če jih želite, in mislim, da je to res obvezen modni dodatek v teh zimskih mesecih, če pohitite, ju lahko dobite še zadnji kosi, so podpora LDGD-ju bo vsekakor cenjena. Detajli so na naši spletni strani. Sam tole še dodajam, ker nekateri ste pozabili naslov dati, tako da res najprej res hvala, pol pa Anka, Nataša, Urban pa Mark po mojih evidencah. Mogoče ste vmes že poslali, ampak mislim, da ste vi 4 tisti, ki ste pozabili. Tako da, če se spomnite, pošljite na info@metinalista.si, kam vam lahko pošljemo Totke. Pa res lepa hvala za podporo. Pred nami je častna naloga. Najtežje funkcije v politiki bi predsednik Socialnih demokratov. Milan Kučan, Janez Zemljarič, Janez Stanovnik, Franc Šetinc. Pa povedala, da za vsako ceno in vedno vlade podpirala ne bo. Srečno Slovenija, če ne bo vzame. Sam ocenjujem, da je seveda najprej potrebno narediti domačo nalogo. Da smo na akademiji, kot da gre to za neke teoretske razprave. To je LDGD, podcast, ki nikogar ne podcenjuje in ničesar ne jemlje preveč resno. V imenu svojih najbližjih in v Božjem imenu vas pozivam na lov. Brez nervoze, gospa, brez nervoze, kar umirjeno. Ali je špica kaj prenovljena? Ni, a ne? Mislim, does the Pope shit in the woods? LDGD je torej podcast, ki nikogar ne podcenjuje in ničesar ne jemlje preveč resno, še posebej ne politike. Vaši gostitelji pa Andraž Zorko, Valikon, privatnik Antiša Korljan, Aljaž Pengov Bitenc, pengovski.com in Nataša Briški, Metina lista.
Dost ambiciozen plan, gospodje, predvsem pa kar razborit začetek leta. Na obkopih smo z omrežnino, predlaganim medijskim zakonom, nepremičninskim davkom in sploh davčnimi spremembami, ki so stopile v veljavo s 1. januarjem in smo jih normiranke, a ne, Antiša, še posebej vesele. Absolutno. Tako da jaz predlagam mogoče, Aljaž, če se strinjaš, da začnemo, ker je mogoče zelo hot ta moment, z omrežnino. A sem mislil, da boš rekla, da bi začeli z Mejro, če si rekla, da je zelo hot. Lepo. Ampak pustimo to za bizarko. To naj bo teaser, ja. Skratka, glede omrežnine, verjetno ste ujeli, nova metodologija je za obračunavanje omrežnin. 5 blokov je, visoka in nizka sezona. Vsak naj bi plačal, kolikor porabi. 1. oktobra je stopilo v veljavo z žegnom vlade, po navodilih vlade, ne iz danes na jutri ali samovoljno, ampak ko so ljudje skočili v luft, je vladna mašinerija od naj vas nič ne skrbi obrnila ploščo in pritisnila na Agencijo za energijo, Pa še direktorico in člane sveta. Oglasili so se po novem tudi z Elesa, da ni okej, in minister Kumer, najnovejša omrežninska metodologija, takšna kot je danes, je rekel, ima karakter kaznovalne narave, predvsem do tistih, ki so že vlagali svoj denar v čiste tehnologije. Kakšen komentar imamo, gospodje? Antiša, ne bom s tabo začela, Andraž? Nisem vedel, da smo začeli z bizarkami. Lej, moramo nekako, da ljudi namamimo, da poslušajo. No, Mislim- zakaj se ti zdi to bizarka, povej? Veš zakaj ne? Zato, ker je bil ta predlog novega sistema pripravljen že ne vem koliko časa nazaj in tudi najavljen že ne vem koliko časa Tako. nazaj. Pa mislim, da lahko govorimo mogoče celo v pol leta, saj če ne letu. a 2 ne. leti. 2 2 leti, leti ne nazaj. vem, se je res, objavilo. res, sprejeto, res. ne. Res dolg nazaj, a ne? In tudi cel ta sistem in tudi ona tabelca lepo pobarvana z novimi termini, sloti, po slovensko rečeno, je bila tudi že prej znana in nihče se ni s tem ukvarjal do dneva, ko je stopilo v veljavo, in ta vzorc smo že videli parkrat zdaj v zadnjih 2-3 letih. A ne? Tako, recimo pri zakonu o štempljanju, po domače rečeno. Posod je bilo tako, ne? Ko stopi v veljavo, bum, halo, kot da tega prej noben ni videl. a ne. Bili smo zavedeni, so rekli. To mislim, ne, a veš, to zdaj je Lol. vprašanje, ne, ali kaže to na čigavo neresnost to kaže, a ne, a na neresnost teh regulatorjev, ki to upeljujejo in tega ne skomunicirajo tako, kot bi morali, ali na neresnost populusa, ki se s temi stvarmi ne ukvarja, dokler jih ne zadane, tako prosto po medvedu puju, kako je z nesrečami, a ne, te ne doletijo, dokler te ne zadanejo. Ne. In to se kot nek vzorc ponavlja, a ne, in tle ni nič drugače, ne, in potem gremo od začetka spet, ne, oziroma se vračamo od začetka h koncu, ali kako, a ne, na koncu, tako kot si dela lepo povedala, kaj vse je potem sledilo. Ne. Najprej vlada skoči v bran populusu, da ne bo preveč plačeval, potem se pojavi en, ki reče, to je pa čisto preveč zakompliciran, pa v resnici, če si malo pogledaš to, ne, sploh ni tako zelo zakompliciran, ne. Do tega, da šele potem, ko je to že v veljavi, ugotavljajo, kakšne posledice bo pa to res imeli in tako naprej. Jaz se tle res sam sprašujem, čigava neresnost je to, pa če smo upravičeni kot odjemalci, kot javnost, kot volivci, res vso krivdo zvaliti samo na te regulatorje in na funkcionarje, ki smo jih konec koncev izvolili. Kam nas pelje to, da pri vseh stvareh na koncu rečemo, ja, le kakšni so, ne, se nič ne znajo, ne. Na naslednjih volitvah bomo pa kaj? Izvolili novo garnituro, ki bomo potem se spet 4 leta izsmejali. Ne vem. To se sprašujem pri takih stvareh. Kam to pelje? No, Antiša, kam to pelje? Jaz se v bistvu lahko samo strinjam s tem, kar je povedal Andraž, pri čemer bi pa potem še fokus razširil, ne, in se vprašal. Odgovoril bom pa kasneje, Nataša, na tvoje vprašanje. In bi razširil fokus in si rekel, oziroma dal v razmislek, ne, vlada, ki pod vplivom nekaj godrnjanja, ali kako je Andraž rekel, ne, ali pa tudi, če nisi tako rekel, no,
Nisem, Ja, glej. ampak veš, kaj mislim. Ne? Vlada, ki pod vplivom negativnega javnomnenjskega pritiska, ne, 2-letno razpravo, ali pa 1-letno, ali pa polletno razpravo, tukaj je to v bistvu dosti nepomembno, popusti. Zakaj? Če je do tega trenutka veljalo, da to je dobro, da je to preračunano, da je to smiselno in potrebno, kje je bil minister Kumer do pred 14 dnevi, kje je bil predsednik vlade do pred 14 dnevi in tako naprej. Jaz imam tukaj s celo to zgodbo imam en problem. Ne? Namreč, a je bila ta stvar dovolj dobro premišljena v času, ko je nastajala, se pravi leto 2022 in kasneje, in a je bil odziv, ki smo mu bili priča zdaj, dovolj dobro premišljen. Skratka, a so odločevalci res premislili o vseh elementih te odločitve, vključno s posledicami, in glede na to, kako se te stvari peljejo, pripeljale so pa do novega konflikta, oziroma do pač še ene fronte, ki jo ima vlada, v tem primeru vlada s svetom, kako se reče, svetom Agencije za energijo. Ne? Svet. Ja, sej svet, s kom ali s čim, svetom. Ne? Se mi zdi, da vse skupaj ni bilo dovolj dobro premišljeno in da je ključni generator pri sprejemanju odločitev v tem primeru, pa ne samo v tem, je javnomnenjski pritisk. To se mi zdi pa slabo. Ja, mislim, ampak ta vedno sledi, vse to je logično. Ne? Pri vsaki uveljavitvi sprememb ali pa zakonov ali pa celo, da rečemo, reforma, ne? Se zgodi v trenutku, ko stopi v veljavo šele ta javnomnenjski pritisk, ki je zdaj kaj? Ali je to posledica tega, da, kot sem prej rekel, ne znajo skomunicirati pravočasno, kaj prihaja, za koga prihaja, kaj se bo zgodilo, in se potem pač to prepusti narativu, ki se zgodi samo od sebe. In tak primer je tudi nepremičninski davek, verjetno ga bomo tudi danes omenjali, kjer imaš ti več možnosti razlag, kaj zdaj to pomeni, ne? Vsak skoči na neki, in tle pa v Mržini je bilo isto, ne? Tle so najbolj lov skočili unik, so pogruntali, ko so ogrevali toplotne črpalke, kakšen problem je to zdaj kar naenkrat, ne? In da so na nek način kaznovani, tako so razumeli. Ampak po drugi strani se pa sprašujem, če ti imaš toplotno črpalko in si mogel nekje enkrat saj zaslediti, da se pripravlja sprememba, a res nisi pogledal ali si rekel, se itak ne bo nič. Ampak Andraž, itak nič ne delajo, se itak ne bo nič. Ne, hočem reči, da bi lahko že prej nekdo rekel karkoli, pa ne samo na tej strani regulatorski, pa tudi med odjemalci. Vem, ampak ljudje... Moram priznati, ker sem zaznal, da se nekaj spreminja. Jaz nisem bil toliko, da bi šel recimo gledati, kaj točno to zame pomeni, ker sem pa čist en navaden odjemalc, čist nič posebenega. In si mi je zdelo, da plačal bom 10 € več ali pa manj, big deal. Ampak če bi jaz imel doma velike odjemalce, se pravi toplotno ali pa električni avto in tako naprej, bi pa verjetno malo pogledal, kaj to zame pomeni. Dvomam pa, da bi šel pa tudi jaz v javnost in pa mahati pol leta prej, kaj se pripravlja. Ampak tega pač ni, aktivacije na tej ravni ni v tej državi. No, jaz sem jih to hotel reči, Andraž, veš. Ljudje po mojem so zbrali tistih 5, 10, 15, 20 tisoč evrov, so si naštimali toplotno črpalko in živeli v prepričanju, da so nekaj naredili tudi za okolje. Da so energetsko samooskrbni. Ja, tako rekoč. Zdaj, jaz si sebe kar predstavljam, da seveda niti slučajno ne bi šel gledati, čeprav bi mi tukaj nekje hrumela po malem ali pa brnela toplotna črpalka. Skoraj sigurno ne. Z vidika regulatorja, kar je seveda absolutno moja napaka, ampak ljudje smo takšni. Z vidika regulatorja sem pa to hotel poudariti. Če ti gledaš kot ena agencija, kako se že reče? Agencija za energijo. Za energijo. Ja, no, recimo, z njihovega vidika gledan se je verjetno vse zdelo v redu, ko so oni to preračunali. Se jim je vse zdelo v redu, korektno in fair. Nihče ni gledal pač z vidika enega, ki je 2 meseca nazaj inštaliral toplotno črpalko. Ja. Tem je problema, veš, da ni tega koraka enega naprej, kaj bo pa kako bo pa zdaj ta reagiral, kako bo pa ta, kako pa ta rekel in tako naprej, pa dajmo to skomunicirati prej, ker niso, dejansko tega niso skomunicirali. To me zelo spominja spet na one čase, ko smo se veliko pogovarjali o napačnih pristopih pri komuniciranju cepljenja. Tam je vse bilo podobno. Aljaž, kaj si hotel ti povedati? Ja, meni se tukaj zdi
vsaj še dva vidika sta pomembna. Ne? Eno je, da imam jaz vedno bolj občutek, da v resnici v ta nov sistem omrežnin nihče ni prepričan, niti regulator. Ker so ga oni pač naredili tako, kot recimo jaz, ki na nov postavljam bazo muske. Ker si potem narediš ful enih kriterijev, pa ne vem, žanr, pa mood, pa ritem, pa energija, pa jezik, pa zvrst, pa ne vem kaj. Na koncu uporabljaš 3 filtre za to, da zbiraš musko. Ne? Ker vse ostalo je neuporabno. In resnici na ljubo, kakorkoli je lahko v Excel tabelci ta sistem, ki je zaenkrat še vedno v veljavi, kakorkoli lahko zgleda premišljen, je neintuitiven. O tem smo se tudi tu že večkrat pogovarjali. In zato se mi recimo odzivanje na, v narekovajih, pritiske javnega mnenja samo po sebi ne zdi slabo. V smislu, da če je nekaj dobro zamišljeno, pa slabo izvedeno, ja, valjda boš to spremenil. Problem, ki ga pa jaz vidim z vidika oblasti, je drug. Prvič, način, kako so se tega lotili, in to, kar sta videla omenila, sej ni, da je bila oblast presenečena, kaj se dogaja, ker so še pred nekaj meseci govorili, da ne se sekirati, vse bo v redu. Zdaj pa, Agencija za energijo je neodvisni regulatorni organ. Kaj pomeni neodvisni? Se opravičujem za profesorski nastop, pomeni neodvisni od vlade. Ker če bo vlada ta hip dosegla svojo, da bo prisilila agencijo z odstopi članov sveta, pa zmenjavo tistih, ki nočejo odstopiti, v to, da bo pač agencija pokleknila, je pol oprostite agencije ne rabimo. Potem je dovolj uredba ministra, ki bo uredila to pač sistem omrežnin. Tako da vlada, kakorkoli morda misli, da tukaj kupuje glasove na prihajajočih volitvah, in mimogrede mislim, da lahko začnemo odštevati, ker 13 mesecev maksimalno, po mojem, do naslednjih volitev. Vlada dela tukaj dolgoročno škodo. Ne samo sebi, ampak državi in sistemu državne ureditve, ker agencija je neodvisna. To je njen point. Se globoko strinjam s politologom v tebi. Tako, in še nekaj, ne? To, da je zdaj Eles izletel za opcijo, kva pa če bi imeli samo 3 razrede, pa brez sezonskih, celo politolog meni to razume. Jaz, pač, a veš, kadar šraufam napeljavo na štrom, ponavadi tako testiramo pri živi žabi, ne? Če strese, pol ni v redu. Ampak ta del pa celo jaz razumem. In zakaj? A je tako težko najdeti en kompromis, če tudi malo zapoznel? Ker zdaj smo spet na točki ne o tem, kdo ima prav, ampak kdo bo v tej debati zmagal. To je pa najhujš pred celi zgodbi. Ampak ti že izhajaš, pa mislim, da je tudi Andraž govoril tako, kot da že vemo, da je slabo. Po 2 mesecih uporabe ne vemo nič. 1 leto rabimo, pa 90% uporabnikov naj bi imelo na letni ravni cenejšo omrežnino. Nataša, oprosti, te skačemo besedo. Se strinjam, ampak če jaz ne bom verjel v ta sistem, če meni ne bo vsaj približno jasen, kaj pomenijo številke na mojem računu, potem tudi v morebitne prihranke ne bom verjel, ker bo moj občutek, da so me pač že enega peljali čez vodo. In kot vemo, na volitvah, če gledamo izključno z tega vidika, na volitvah štejejo občutki in emocije. Ampak te številke, Aljaž, ne tebi, ne 99% drugih niso bile jasne že do zdaj. Tebe kot potrošnika ali pa mene kot potrošnico zanima izključno eno. Ali bom imela višji ali nižji račun. Kako oni od 6 do 7 poceni, delovni dan, nedelovni dan, to oprosti, jaz mislim, da 99% ne razume in ne pogleda. Samo ali bo cenejše, ali bo dražje. Zdaj, na Agenciji za energijo neki strokovnjaki so. Pa niso leta 2022, ki so napovedali to, so že do tja bila neka leta presojanja, kaj in kako. Ne. Jaz mislim, da mogoče je pa malo za počakati, koliko je to dobro, pa ni dobro. Vlada se je pa ustrašila izključno jeza ljudstva. In kaj to lahko pomeni na volitvah, ki niso tako daleč. Jaz bom tako rekla, moje simpatije so na strani
direktorice Duške Godina in tistih 3 še v svetu, ki so ostali, kljub temu, da so se k zveri spravili na njih in jih sekajo po strokovni in politični ravni. Ne zato, ker bi že ugotovili napake, ker po 2 mesecih napak niso nič našli. Ne moreš najti po 2 mesecih napake. Mislim, jaz se strinjam s tabo in jaz upam, da bo agencija kot neodvisni organ to preživela, ker kot rečeno, če jo ne bo, pa jo lahko tudi ukinemo. Ampak enostavno se mi zdi v smislu spuščanja temperature v tej debati, da bi agencija lahko pogledala, ali je Elesov sistem, predlagani sistem. Tukaj pa še nismo, se je Eles včeraj izletel, snemamo v četrtek. Sej pač, če bojo pogledali, bojo rekli, we can live with that, super, a smo lahko potem vsi zdaj gremo mečken bolj mirni spat. Pa ne moramo, ker je Kopač član sveta tudi, ne moramo. Rekli so, da to je potrebnega pol leta, da se kaj lahko zgodi. To ne more biti iz sobote na nedeljo. Tle je pol najbolj absurdno, da tako, ko gremo od konca proti začetku, na koncu vsega skup bo kaj, se skup bo padl. Vsi, ki so bili prej nesrečni, bodo srečni, ampak kaj bo pa outcome za vlado, ki je reagirala spet v strahu, da je bo padla podpora? Kaj bo rekel Populus? Nič naredijo. Padla je podpora, tako. Nič naredijo. Se tudi, če kaj naredijo, je pol. In je začaran krog, Pojmo naprej korak. Evo, tudi če kao kaj naredijo, je pol na koncu, kaj ste pa to delali? Predlog medijskega zakona. Vlada je potrdila nov zakon o medijih, poslali so ga v obravnavo Državnemu zboru. Gre za prvo celovito prenovo zakona po več kot 20 letih. Glavni namen je, kot pišejo, zagotoviti pravico prebivalk in prebivalcev do celovite obveščenosti ter svobode izražanja tudi v novem medijskem okolju. Sploh z ene strani se mi zdi, da so kar konkretno skočili v luft, predvsem je razburjenje na postavkah influencerji, vplivneži in domnevno omejevanje svobode govora. A ste uspeli kaj pogledati to? Antiša. Jaz zakona nisem bral, sem pa zanimanjem prisluhnil medijskim pogovorom o tem, in generalno se mi zdi dobro, da o tem poteka razprava, lahko bi potekala tudi prej. Zamera, ki jo imam, je to, da se to sprejema 31. ampak do tega še pridemo, in to na dopisni seji, glede na to, da je to, bi rekel, ena od točk, na kateri je ta vlada oziroma Gibanje Svoboda prišla na oblast. Ureditev medijske krajine. Tega ne sprejemaš na Silvestrovo na dopisni seji vlade. Pa daš ven za Božič, ne? Recimo. Jaz bi tako prav uzakonila zaporno kazen minimalno 5 let za vse, ki dajo karkoli v javni upravi ven za Božič ali Silvestrovo ali med prazniki, in tiste, ki recimo razpise dajo rok za prijavo med počitnicami. 5 let zapora, ampak ajde. Ti si, Aljaž, se mi zdi, da tebe malo matra, ne? Mislim, samo matra. Glede na to, da smo mi kle iz foha, tako rekoč, nas bo mogoče treba malo staviti. Ampak mislim, da je treba za razumevanje, zakaj je ta zakon prišel ven na način, kot je, vendarle pogledati tudi malo zgodovino. Minutka, Aljaž. Minutka. Razprava, kot vemo, o tem zakonu je potekala. Če pogledate tek zakona, vidite noter, da je en kup enih medijskih in drugih firm dal pripombe, tako da ni glih, da je nastajal v tajnosti. Je pa nastajal seveda stran od politične razprave, to pa zato, ker še vedno boli in tudi medijsko krajino boli dejstvo, da je bila leta 2010, se mi zdi, ta država zelo blizu relativno modernemu medijskemu zakonu, ki pa je nastajal zelo na očeh politične javnosti in bil kot tak potem tudi miniran. Takratna ministrica za kulturo Majda Širca se tega še zelo dobro spomni. Tako da se mi zdi, da so tokrat pač obrnili ploščo in so ga delali stran od oči splošne javnosti in ga dali zdaj ven točno s tem namenom, da je pač skoraj da pod radarjem, čeprav seveda ni šel pod radarjem ven, in je pa ta debata zelo vitriolična, kar je dosti zanimivo, glede na to, da bo
za razliko od nepremičninskega davka ali pa spremembe dohodninske zakonodaje, ta zakon direktno vplival na zelo majhno število ljudi. In se meni zdi, da je še najbolj, mislim, direktno in neposredno se dotika zelo malo ljudi. Ima vpliv na, recimo, potencialno medijsko krajino, ampak to pa so res dolgoročni vplivi. To se ne bo danes na jutri spremenilo, kot je omrežnina. Skratka, meni se zdi, da je glavni agens movens vsega tega bruhanja žvepla in ognja dejstvo, da zakon ureja tudi državno oglaševanje. To pa vemo, da je bil v zadnjih letih velika debata, velika tema, tudi iz naslova financiranja politično sprejemljivih ali pa bolj sprejemljivih medijev v odnosu do ostale krajine. In na to je zelo, prosti Nataša, na to je zelo pogosto in konsistentno opozarjal državljan D na Twitterju. Zadnji 2 leti se mi zdi, z nekih razlogov, ne vem, zakaj se tega človeka ne jemlje resno, menda to izvira iz nekih zgodovinskih dogodkov, kaj pa jaz vem. V glavnem, jaz to kar vredno berem, kar piše in mislim, tisti zelo smiselno in premišljeno. Ne. In mene skrbi ravno ta moment, ne, da so se v kritikah združili na nek način, kot bi zelo preprosto rekli, banalno, levi in desni. Ne. Kritike so prišle z vseh strani, ne, se pravi in strani večnega komentatorja Milosavljevića, in strani večnega komentatorja Verča, in strani SDS podmladka, in v glavnem skoraj da ni bilo zaznati neke politične ali pa interesne skupine, ki ne bi tega zakona tako ali pa drugače pokritizirala, kjer se meni takoj pol malo obrv prizdigne. Ne. Jaz ponavadi tako, jaz priznam, jaz seveda nisem šel zakona brati in tako kot Antiša spremljal reakcije in izjave in komentarje in ponavadi v takih situacijah si rečem, ne, če moti vse, pol je najbrž nekaj v redu. Ne. Najbolj pozoren sem bil pa seveda na to razlago, na to opozorilo, no, da je zakon tako napisan, da seveda je zelo odvisen od tega, da so lahko dogodki zelo odvisni od tega, kdo je na oblasti, kar seveda potem ne rešuje zagadki, ki smo jim bili priča v zadnjih letih, sploh med epidemijo. Ne. Druga stvar je pa tisto, kar sem razumel kot resen strokovni očitek, ki sem ga pa tudi kar podrobno pogledal, je pa, da naj bi ta zakon, neko strašno šumenje imamo v zadju, kot da bi nekdo bil že pri 27. količku uspešno, da bi naj bi zelo veliko moč dal Akosu, ne, in da tudi naj bi menda tujci opozarjali, da je tako skoncentrirana moč v enem organu absolutno nevarna. Ne. Ampak kot rečeno, zakona jaz nisem bral, zelo pa pozdravljam to, da bi, če bi res ta zakon končno rešil to področje oglaševanja državnih in paradržavnih institucij v medijih, ki so absolutni vir financiranja, ki ne bi smel obstajati. To pa, tle pa nijam kaj reči. Par postavk je, ki so jih izpostavljeni, širijo definicijo medija, preglednost lastništva, državno oglaševanje, državna pomoč medijev in tako dalje. Mislim, zakon, ki bi bil všeč vsem, se še ni zgodil, ever, ne. Tako, kot se še ni zgodil je pa predlog popoln zakona, ki Ja, ni ne. nikomur všeč, ne? Sej, tako kot se še ni popoln zakon zgodil brez nedorečenosti, nejasnosti in nedvoumnosti, ne. Da mi rabimo osvežen medijski zakon, je jasno. Ta je boljši in korak naprej od tistega, kjer je. To je lahko štart, to je prva obravnava. Tudi mene skrbi, da ti si mu sicer nadel titulo večni komentator, ampak doktor Milosavljević, če se kdo spozna na medije v Sloveniji, ker on zelo veliko ve o tem povedati, ne, in to spremlja že 30 let natančno. Sej nisem rekel s tem, da ne. Ne, a sej. veš. Je Skratka, pa samo en te- skozi, to je pa tudi res. Ne. Ker jih, koliko imajo drugi za povedati, gotovo ima še kdo kaj, ne. Mislim, medijska krajina se je v zadnjih 20 letih res spremenila, od oblik, načina podajanja vsebin, ne vem, razdrobljenosti ustvarjanja. Včasih je bil prag za vstop na sceno tako visok, da so to lahko samo ultra bogati si privoščili in smo imeli par televizijskih, par radijskih postaj, pa par časopisov. Antiša, midva sva še iz tistih časov, ko je tega res sam par bilo, ne. Mislim, danes je medij zares lahko vsak s svojim telefonom, blogom, mikrofonom in nekateri dosegajo olala višje številke od tradicionalcev.
tudi pozornost ljudi je danes drugje in zaupanje v medije je v podnu. To Mi štirje regulirati, smo mediji. absolutno, to regulirati ali pa urediti je po mojem kar izziv. Kar se jaz bojim in na kar so tudi opozarjali, glede ohlapnosti kakšnih določil je, da bo davljenje za vrat predvsem manjših ustvarjalcev in ustvarjalk s pravili, ki so zastavljena tako, da lahko vsak uradnik, ki bo imel 5 minut časa, če bo dobil navodilo ali pa če bo hotel, se te lotil, medtem ko ta velikih, v zadnjih 20 letih je bilo veliko priložnosti za to, se pa ne bojo lotevali, ker jih ti požrejo ščeto odvetnikov, ta mali, mi pa svojega odvetnika nimamo. No, pa še nekaj, uniki so na vsakokratni oblasti in to že zadnjih let, ne, so vsakič znova dolžniki ta velikim, kot si se izrazila, Nataša. Ne? Ja. Kar mi je pa samo dodatno hecno, je pa to res ultra strašenje, predvsem z desne, glede omejevati nam želijo svobodo govora. Mislim, to, da se lotevajo medijev, je prva postavka, ko SDS in podobni pridejo na oblast. Ne? In tudi par let nazaj med covidom smo imeli primere, ko so skušali prepovedovati in so tudi bile že sodne odločbice kritiziranja, kar vlada dela. Tako da, kadar niso na oblasti, skačejo tako kot maske in podobno. Pol, ko bojo prišli na oblast, bo pa kar naenkrat algoritmi mal, ali pa tako, kot ti, Aljaž, rad rečeš, se pa gol hiter drgam postavi. No, pa Nataša, veš, oziroma veste, jaz mislim, da je to omejevanje svobode govora oziroma zavzemanje za svobodo govora je še ena od točk, ki si jo je desnica ne samo v Sloveniji prisvojila in na njej jaha. Mi smo videli v tej funkciji že termin oziroma koncept domoljubja, videli smo termin oziroma koncept svobode in zdaj imamo koncept svobode govora, za katerega si prizadevajo in se potegujejo zanj in tako naprej. Ne? Zdaj, jaz bi se tukaj vprašal, komu je bil v preteklosti, komu je bila ta svoboda govora v resnici kršena. Jaz mislim, da vendarle smo v demokratičnem razvoju družbe prišli do te točke, da je bilo tega, jaz se ne spomnim, dajte me vi spomniti, no? Ampak če nekomu rečeš, da nima prav, če nekomu rečeš, da je nesramen, če nekomu rečeš, da ne sme biti nesramen in ga po možnosti za to tudi kaznuješ, to še ni omejevanje svobode govora. Se razumemo? Seveda, mislim, tisto, kar je razočarajoče, pri celi zgodbi je, da imamo spet te srednješolske debate v smislu, ali lahko zaupiješ požar v nabito polnem gledališču, ne? Ali je to svoboda govora ali ne. Kot da se zadnjih 18 let, ali pa 19 let, kolikor je minilo od sprejemanja zadnjega resnega medijskega zakona, ne? Kot da se vmes ni nič zgodilo, kot da imamo ta clean slate. Mimo grede, spet zgodovina, zadnji zakon, ki je bil sprejet, celovito prenovljen, 2006, Grimsov zakon. Ne? Pa se mogoče starejši občani še spomnite, kakšen halo je bil takrat, kako smo takrat govorili o uravnoteževanju medijev, kako se ni bilo, in so te isti ljudje, ki danes vpijajo o svobodi govora, so takrat ploskali konceptu, kako morata imeti politična pozicija in opozicija enako zastopanost v medijih, v oklepaju, ne glede na relevantnost in validnost njunih argumentov. In za to gre, veš, svoboda govora, kot jo razume primarno desni pol, če ravno tudi na levem polu dovolj takih likov, to je treba priznati. Ne zaostajajo. Svoboda govora se pojmuje kot, jaz lahko te rečem, da si grda svinja, ti pa meni ne smeš nič reči nazaj. To. No, in apropo, Aljaž, tega, kar si rekel, prosto ti skačem v besedo, ampak ne morem, da ne bi. Ne? Ta ureditev, po kateri imaš v istem večeru pogovor s predsednikom vlade in potem pridejo reklame za, ne vem, Biostil ali kogarkoli na nacionalki in potem pride še pogovor z opozicijo. Ne? To je prvič, to je perverzno. Najbolj perverzno, če se naslonem, referiram na to, o čemur smo bili priča zdaj med prazniki, da pa potem Janez Janša kot glavni, bi rekel, glavni odločevalec, ki je to ureditev pomagal sprejeti, ko je bil predsednik vlade, ne,
se pa zahvali in reče, jaz pa pri vas ne bom gostoval, ne, in potem gostuje samo Matej Tonin, napadajoči zvezi iz Strasbourga. To je res tako vrhunc perverznosti. Skratka, absolutno. Rekel, idejno in politično sponzoriraš neko čudno rešitev, potem jo pa tako zviška zavržeš. Ne? Zaradi tega, ker nimaš svoje, ki bi postavljali vprašanje ali kaj zvem neki. Tako, kot je Aljaž rekel glede svobode izražanja, tako so enaka pojmovanja glede medijev, ki imajo 101 težavo, ampak dobri so tisti, ki lepo poročajo o nas, slabi pa tisti, ki nas kritizirajo. Ne? Poglejte, tradicionalni mediji, ni jih več niti za poslušati, niti za gledati. 101 težavo imajo. Pričemer bi sam še to dodal, pa mogoče gremo lahko naprej. Ne? Najbolj ironično pri celi zgodbi se mi pa zdi, da o medijskem zakonu vpijajo tisti, ki pravijo, da so tradicionalni mediji v bistvu irelevantni in da se jih ne rabimo. Ne? Pa se jih najprej zahakla, ko pridejo na oblast, pa najprej hočejo to poharati. Okay. Pejmo na oblast in dajmo pretresti tole debato okrog obdavčenja nepremičnin. Mislim, da pred novim letom je že bilo, sicer pa ves čas po malem. Vlada najavlja, da prva nepremičnina, v kateri ima lastnik oziroma lastnica stalno prebivališče, bo oproščena davka. Želijo pa uvesti davek na vse dodatne nepremičnine v lastništvu in, kot pravijo, spodbuditi lastnike, da neizkoriščene nepremičnine ponudijo na trg za dolgoročni najem, berem, kar bi, menijo, povečalo dostopnost stanovanj in vplivalo na znižanje najemnin. Zdaj, ta debata se bo še malo vlekla. Koliko se strinjate z mano, če rečem škoda besed, ker tako in tako nič ne bo šlo skozi? Andraž se ne strinja, jaz pa povsem. Nataša in Andraž. Sej zato jaz najlašč provociram. No? Sta zdaj v vlogi klasičnega slovenskega odjemalca električne energije, ki je rekel, sej ne bo nič. Sej ne bo nič, Andraž. Zakaj bo? Ja. Mislim, zakaj jaz ne trdim, da bo. Ne? Jaz mislim samo, da vlada ima v bistvu zdaj, oziroma vladajoča stranka, ne samo koalicija, ampak prav ta stranka, zelo malo časa, da dejansko nekaj naredi. Nekaj, na kar bi bila lahko potem upravičeno ponosna. Največ očitek te vladi, če malo spremljamo kritike v javnosti, predvsem so bile obljube, o tem smo tudi mi govorili veliko. Ne. To je bila glavna kritika Goloba, njegove vlade, že od vsega začetka, kaj vse so obljubili pred volitvami in potem tudi po volitvah, kaj vse da bojo naredili. Vse se spomnimo, ne. Ko je tudi sam v bistvu rekel, da ne bo več obljubljal preveč in tako naprej. Ne spomnimo se, daj ponovno vse. Nice try. In jaz mislim, da pač enostavno zdaj res so v situaciji, ko enostavno bodo morali nekaj narediti. Ne? Če ne, so pač slejko prej odpisani. Če se zgodi še ena taka stvar, veš, da bojo rekli spet, ne, ste rekli, da bo, pa ni, ne? Pa to ni edina. Ne? Zdaj smo že dve prej našteli, pa nismo danes niti še rekli z od zdravstva, pa najbrž tudi ne bomo. Ne? Se mi zdi, da je pač ena stvar, ki bi jo lahko speljali in jaz, če bi stavil na to. Ne? Ker ima eno tako podstat, veš, jaz sem pa to opazoval. En se zdel pa še kar pametno, da so to lansirali pred prazniki. Dobro, mislim, da je bila neka fora tudi v tem, da je bilo obljubljeno do konca leta, ali kako že, ne? Da niso prekršili še ene obljube. Ne? Ampak ti prazniki so bili letos res podaljšani in veliko druženje bilo, ne? In v zasebnih domačih krogih, prijateljskih in tako naprej. In kolikor sem jaz spremljal, je ta davek kar bil tema, ne? Koliko v starih časih, ko se za 4 zidovi na glas kritizirali partijo, nazven se je pa kimal. To me je malo na to spomnilo, kako so, ko sem bil na parih takih družinskih srečanjih in to je kar bila tema, ne? Dejansko je bila tema za omizjem in je zelo zanimivo spremljati različne reakcije, ne? Kaj vse je zdaj kdo videl o tem, ne? Ne vem pa, če je bilo spet to dobro premišljeno, ne? Tako kot prvo mrežnini. Tle je not en kup stvari, en kup stvari je not. Na prvi pogled se sliši dobro, vzeli bomo bogatim in bomo dali revnim. Ne?
Robin Hoodovsko, ne? Robin počakaj, Hoodovsko, vse ne? to na prvi Ja. pogled, ali se Zdaj, res ja, na ne, prvi spet ne. pogled sliši dober, zaradi tega, ker če se spomnimo, kaj pomeni v Sloveniji, s poudarkom na v Sloveniji, kjer imamo visoko koncentracijo lastništva nepremičnin, kaj pri nas pomeni govorjenje o obdavčevanju nepremičnin, mislim, da je na lastni koži v kampanji občutila Levica. Oni so 2022 o tem kar govorili in na koncu jedva s 4% plus šli čez. To je bil eden od očitek, da ta pa bo težka v Sloveniji. Antiša, ti meniš, da škoda besed? Ne, Da ne bo šlo čez? ja, generalno jaz mislim, da ja. Zaradi tega, ker je iz zgodovinskih razlogov imajo nepremičnine v Sloveniji pač poseben status. Mi vemo, da se je z nepremičninami, z vlaganjem v nepremičnine se je že v 70. in 80. letih, predvsem v 80. se je premagovala takratna inflacija. To je prva stvar. Ne? Druga stvar. Antiša, prosti, kad te mečkem prekinu, pet še en korak nazaj, še en korak nazaj v zgodovino bajtari. Slovenci do pred 150 let praktično niso imeli nepremičnin v svoji lasti. Ne? To so imeli samo tujci, zato, ker si lahko lepo začel, da greš še malo nazaj. Zakaj imajo nepremičnine pri nas, oziroma lastništvo nepremičnin tak pomen? Ne? Ker končno Se pravi, imamo. danes je sicer že bolj ali manj globoko v penziji generacija, ki je takrat vikende preživljala na domačih bavštelah, v družbi prijateljev, piva, čevapčičev in tako naprej. Okay. Domače bavštele. Ja, no, seveda, ne. No, in zdaj, seveda, ne, potem pridemo do 90-ih, pridemo do Jazbinškega zakona in tako naprej. In zdaj tukaj Andraž pravi, da bi stavil na to, da bodo to speljali. Jaz bi se mu tukaj kar pridružil, ker nekaj bodo morali pokazati, številke v Excelu, kot je nedavno Peter Frankl v Financah napisal, da gre to za poglavje Excel prenese vse, številke se mogoče izidejo. Ampak snovalci so verjetno oziroma podcenili eno dejstvo, ne, da smo mi vsi dediči Martina Krpana. In mislim, da se bo tukaj vključila ta slovenska iznajdljivost in bomo nepremičnine, s katerimi razpolagamo, se potrudili, da jih prepišemo na čisto vse možne družinske člane. Ja pa seveda, kaj? Nekaj od tega, ja pa seveda nekaj... Pa se ne vem, če treba sploh prepisati, a ni dosti sam, da imaš stalno prebivališče. Notari bo, ja vem, ampak veš, če imaš 4 nepremičnine, pa 3 družinske člane, pa imaš problem. Ampak koliko ljudi pa imaš 4 nepremičnine, no, lepo vas prosim. Notari v prvi fazi bodo notari, če bo stvar resnično začela biti aktualna, bodo notari lepo zaslužili, ker bo se to reševalo z notarskimi zapisi, z vsemi morebitnimi odložnimi pogoji in tako naprej, ne? In stvar bo sanirana. Predvsem pa, in tukaj bi pa rad bil zelo jasen, ne? Če je cilj, da se s prisilo ljudi pripravi do tega, da nepremičnine ponudijo na trgu, ne? In se to, kot rečeno, dela s prisilo, se pravi, se jih zakonom obremeni do te mere, da preračunajo, da je pa boljš dati to na trg. Good luck with that, guys. Ne? To se ne bo zgodilo. Ker to, da bom se jaz čutil, jaz bom vse prej naredil, preden bom postopal tako, kot mi s prisilo nekdo naloži. In mislim, da nisem edini. A pa misliš, da niso računali s tem ustvarjalci tega predloga? Pa se je to finančni minister je tako večkrat tako blagem nasmešku rekel, da itak računa, da se bo sprožil val prepisovanja in da je to tudi dobro, zato da bo kakšen strašno bogat starš kakšnemu otroku prepisal svojo nepremičnino. Mislim, kada se noter ne da tega stavka, da otrok tega ne sme prodati brez soglasja, mislim, da je brez veze. No, mislim, lahko pa to povzroči, veš, sorry, Aljaž, tudi kar zanimiv razplet dogajanja znotraj družine. Te stvari niso tako zelo enostavne spet. Ne? Daleč od tega, da bi bile, seveda. Ne? No, še dobro, da noben od nas nima teh težav. Ja, veš, jaz nimam teh težav. Ampak hotel sem reči to, ne, da je to, kar je Andraž rekel, veš, to vendarle tudi, če so tako majhne spremembe ali pa inkrementalne na tako občutljivem področju, ki je
v narodovi zavesti, ne, celo ukomponirano, to vendarle ne mehna stvar. Je tisto, kar se meni zdi celo bolj pomembno od tega nominalno izpolnjevanja predvoljivnih obljub o povečevanju dostopnosti nepremičnin za dajanje v najem in tako dalje. Klej sem jaz skeptičen, tako kot je Antič rekel, ljudje bodo našli luknje, ker pač daš ljudem sistem in bodo našli način, da ga izigrajo. To je vedno tako bilo in to vedno tako bo. Ampak mi že vsaj od začetka, od gospodarskega zloma 2008 poslušamo o tem, kako so v Sloveniji dohodki preveč obdavčeni in premoženje premalo. In to isto, spet bomo pač to ponavljali, se ta zgodba iz medijskega zakona, ne? To isto stvar so tribal, te kobajagi, free market entuzijasti, neoliberalci, če hočete, ne? Ki so danes že gravitirajo više manje proti skrajni desnici, ampak to je druga zgodba. Skratka, in potem, ko pa pridemo končno, ko dobimo oblast, ki ima tolikšno politično moč, da lahko sploh razmišlja o zmanjševanju obdavčenja prihodkov in povečevanju obdavčenja premoženja, pa reče, čak, ne, tako pa ne. Tako se pa mi smo pa tega nismo tako predstavljali. Ja, kako pa? In zdaj, če se bojo, tudi če bo ta davek minoren, in po mojem mnenju bi bilo prav, da je minoren, da je vsaj v začetku, da ima, kaj se temu reče, ničelni efekt na proračun, da se potem, da se te nastavki za davčne politike skozi nadaljnja leta in desetletja se tako fundamentalno spremenijo, da se morebiti je to lahko prvi korak v nek drugačen pristop k končni fazi tudi osebnim in splošnim financam. Urejanju tega trga. A vam zaupam, kaj bi jaz naredila, če bi bila oblast? Recimo, ko bom absolutna vladarka. A razen 5 let kazni za vse, ki objavljajo. Ja, veš, ko bi imela jaz, absolutno bi okrepila policija, vojska, to bi bili pri meni daleč najmočnejši organi. Veš, kaj bi naredila? Ne? Naredila bi si itak kalkulacijo, kaj narediti v državi, ki jo vodim, da bi me ljudje imeli radi. Ne? Mi bi bilo jasno, da ta trg moram urediti, ampak veš, kje bi štartala? Namesto 25% obdavčitve od oddajanja nepremičnin v najem, bi to takoj posekala na pol. Takoj bi bilo manj oddajanja na črno, takoj bi več ljudi svoje nepremičnine oddalo in bi približno isto noter dobili, kot dobijo zdaj, ko so na 25 navili. In potem, ko bi ljudje pridobili zaupanje, te pa res hočejo nekaj narediti, bi se lotila tudi obdavčevanja premoženja, ampak ne bi opletala na tak način kot oni. Nepremičnine vam bomo vse obdavčili, ker če ste pozorno poslušali finančnega ministra, ko so razlagali, koliko bi bilo obdavčeno, ker to bi šlo namesto NUSZ-ja, mislim, da, kar so imeli v mislih, bi se s tistimi najemninami, ki bi jih dobil, nekako izenačilo, oziroma ne bi bil zelo v minusu, ali kako naj temu drugače rečem. Zero sum game, ja. Tako. Skratka, najprej bi posekala to, ker če bojo s tem šli naprej, kot so si zamislili, pa moramo narediti kakšno kljukico, ker smo obljubili, dvomim, da bo ta kljukica, ki jim bo veliko glasov prinesla. Spet vprašanje na... Levici v kampanji je prinesla enako nič in več odnesla. Ja, ne vem, to Andraž bi mogoče tukaj kaj povedal o taktičnem glasovanju. Ne? Ja, mislim, to je edino, kar lahko GS računa tudi na naslednjih volitvah. Oni morajo samo zdržati v bistvu do štartne pozicije, pa bo, ampak jim pa seveda ne bo škodilo, če bodo imeli še kakšno tako kljukico zraven za pokaz. Ampak mislim, da pri tem, o čem se zdaj pogovarjamo, je ključna ta vezana trgovina, da tako rečemo. Ta namera, mi bomo vzeli davek tam, kjer ga upravičeno lahko, si mislimo, spravi na drugi nepremičnini, tretji nepremičnini in tako naprej. In bomo ta denar vrnili v obliki spremembe davčne stopnje nazaj vsem zaposlenim, kar se bo poznalo predvsem pri tistih z nizkimi plačami. To je nek način win-win. In tudi dosto vseeno v resnici, a bo njim zdaj uspel tam na strani davkov zbrati, ne vem, milijardo ali pol milijarde ali 200 milijonov, dokler bodo lahko na drugi strani rekli, neto plače so zdaj pa 3% više, kot so bile.
ker lahko tudi kje drugje potegnejo denar not za to, seveda, da smo si nejasni. Ne? In s tem, ne, kaj se pa s tem zgodi, s tem pa v bistvu tudi neutralizirajo ta negativni efekt, ta vlada dviguje davke, ker pa dejansko je dvignila prispevek za dolgotrajno oskrbo, imamo zdaj obvezno zdravstveno zavarovanje. Čakaj pa vse. A si to nekje oddali, sem nekje zaznal. Zdravstveno zavarovanje se bo podražilo, ker se kukar ne bo, ne cena podražila, ampak zdaj se pa malo bo. In tudi zato jaz mislim, da jim to enostavno mora uspeti. Če ne, potem pa dvomim, da se lahko še zavlečejo. No, lej, če ste pametni, na pol davek od oddajanja nepremičnin, pol pa naprej. A jaz lahko tukaj sam še en kontekst, ker imamo spet podobno zgodbo, spet kot v medijskem zakonu. Mi smo tudi poskus nepremičninskega davka že imeli v času vlade Alenke Bratušek, se pravi takrat, ko je šlo tej državi najslabše gospodarsko. Ne? In je ta stvar padla na ustavno sodišču, zato ker je pač nekdo ugotovil, da koliko bom pa jaz moral za vikend plačati. Mislim, da je to v nekih ločenih mnenjih je to napisano tako zelo. Vikendi so bili ključni, veš, absurdno očitno je bilo, ne, da pri vsem pravniškem znanju je bil ključni presojevalni moment, kako to vpliva name. Teh vikendov ni malo, ne? Mimogrede, ker smo že pri tem, veš, kako boš pa vikend oddajal, mislim, je tako zelo veliko, je magic thinking. Lahko, da sem kaj narobe prebral, ampak če sem jaz prav razumel, te počitniške kapacitete niso vključene v drugo nepremičnino, ki je obdavčena. Pazi, to je pa tudi posledica, mislim, da si, ker to je tudi posledica javnega pritiska. Ker najprej je bilo, veš, ko je prišel Boštjančič s tem ven, je bilo vse razen nepremičnine, v kateri živiš, je bilo obdavčen. Pa je bila že una, ki jo oddaja, če je bila že malo manj obdavčena, pa smo dali še vikend ven. Tako da vprašanje, kva res na koncu tega rata, ampak primarno, kar je res osnovno ključno, po mojem mnenju, je tukaj sprememba koncepta obdavčitve vsega. To je tu osnovni korak, po mojem. Na pol davek od oddajanja. Jaz se moram samo malo prvičati. Da se ne ponavljam. Tukaj nekje v moji bližini so začeli renovirati stanovanje. Če zvok motam, se opravičujem publiki. Ne, nič se ne sliš, saj jaz ne. To bo nevidno delo zame. Skoraj smo že blizu politbizarkam in dejansko res smo. Andiša, sam to bi te mogoče prosila, preden gremo, pa vem, da ima tudi Aljaž misli. S 1.1., če niste še zaznali, še boste, prihaja v veljavo vrsta davčnih sprememb. Ena od njih, ki je, se mi zdi, požela kar veliko prahu, je okoli urejanja statusa normirancev. To so tista opcija, ki, če ste upravičeni do nje, predstavlja poenostavljeno računovodstvo in recimo da ugodnejšo davčno obravnavo. Število teh je v zadnjih letih raslo. Gledala sem, podatki so bili do 2023, da jih je bilo 92,000, ampak to je zdaj gotovo že več kot 100,000. In tam nekje okoli 1800 naj bi jih ustvarilo 100,000 plus evrov prihodkov. Zdaj, kar se jaz ob tem sprašujem, je, a je to res bil največji problem, oziroma zakaj kaznovati vse, če pa je tistih, ki izkoriščajo sistem par odstotkov, a se to ne da najti, identificirati in ustrezno obdavčati, ne pa da gre prekomerno po celi liniji, ampak glej, kdo pa sem jaz? Lažje je tako, Ant, še imaš kakšno misel na to temo? Ne pretiranih, ampak lažje je, Nataša, odgovor na tvoje vprašanje. Tako je lažje, ne? Zakaj bi tratil, kako se reče, human resource. Čas ne? s tistimi, Ja. ki si verjetno lahko tudi odvetnike prvoščijo Tako, in se rešijo iz teh okovij. Dajmo kar vse. Ja, veš kaj pa še nekaj, da se je pa tukaj vendarle pokazalo, da je ta retorika o tem, kako nekatere stranke so podjetniško usmerjene, pretty much a lot of bullshit. Ne? Glede na to, kako očitna je bila ta sprememba, kako so se proti njej dvignili normiranci, tisti, ki so dejansko prizadeti s to spremembo. In se strinjam, da so bile mogoče vendarle celo lažje rešitve, ker v končni fazi, zakaj pa enostavno davka iz unih efektivnih 4, 5-6%,
ampak ne, kot je Andraž prej rekel, ne, ta vlada pač ne bo tista, ki dviguje davke, zato so rajš zafukali vse na celi črti, mislim, normirance, ne. Ampak mi imamo vsaj eno, če ne več strank, ki imajo polna usta skrbi za podjetništvo in vse, kar je recimo NSI zmogla, je bil amandma, ki je itak so vedeli, da upadlo, ampak so ga tako pro forma so ga dali, a bi mogoče lahko to mejo vsaj mal dvignili ali pa mal manj spustili, namesto 60-85, ne pa na 100, kot je bilo zdaj. Zakaj, če si podjetniška stranka, zakaj nisi šel kle na barikade? Zakaj nisi rekel, to je moja ciljna skupina volivcev in se bom za njih klele, na tem hribu sem pripravljen umreti? Odgovor je, da podjetništvo in podjetniki v resnici v tej državi nikogar ne zanimajo, niti tistih, ki jih imajo polna usta. To je, mislim, lekcija iz tega. O tem, kako pa oblast misli, da bo ne vem koliko denarja iz tega naslova dobila. Ja, a tako kot da bojo nepremičnine razdelili na družinske člane, a tako pa mislite, da si pač tukaj podjetniki ne bodo znali razdeliti prihodkov na mal daljši rok, pa da bojo ostali pod to mejo, ja pa kje vi živite? Andraž, ti si bolj aktivno prisoten na podjetniški sceni. Želiš deliti kakšno misel z nami? Jaz sem solastnik DOO-ja, tako da se v ta del nisem zelo vpletal. Dejstvo je, da SP-ji so bili nek odvod, na nek način, ali pa ena lepa priložnost za hvatanje krivin. To so zdaj malo omejili, ampak se mi zdi, da spet na malo neposrečen način. To je zdaj, imaš SP, ki so normiranci, imaš SP, ki niso normiranci in tako dalje. Vem, da ni isto vse. Mislim, kot posod, imaš tu primere, ki rečejo, tle me zdaj manj delo za to, da bom več zaslužil ali nekaj takega, če malo ukrivim določene interpretacije. Ne vem, če je to spet dobro premišljena zadeva. Se mi zdi, da je to eno od ukrepov, ki jih mislim, da predvsem finančno ministrstvo, torej minister Boštjančič počne, da se loteva nekih stvari, ki so bile kritizirane v preteklih letih, kot neposrečene. To je nek način, zdaj, koliko je posrečen ali ne, druga stvar, poseg v neke stvari, ki so bile menda slabo zamišljene v preteklosti. Zdaj, kot smo pa videli, da ne samo enkrat, karkoli se začne spreminjati, je vedno reakcija dosti podobna. Tako da, mislim, jaz se sam sprašujem, če je 2% tam nekje tistih, ki ustvarijo kot normiranci 100.000 plus prihodkov, pa niso vsi od teh ki hvatajo krivine. In če jih je od teh 2% nekaj, mar se ne da tistih nekaj nekako identificirati, poloviti, prepričati, usmeriti v druge oblike, zakaj po celi liniji. Vidiš, to je točno to, Nataša, kar je bil očitek tudi pri zakonih o štempljanju pa o pravici do odklopa. Zakaj delamo zakone in ne vem kaj, če bi pa morda morali v bistvu nadzor spremeniti. Pa ne samo nadzor, predvsem, da pride do posledic. Ampak dobro, zakaj pa smo klele, da bi kaj štekali? Pejmo rajš na politbizarke. Tisti čas v podcastu LDGD, ko se posvetimo najbolj... Tisti čas v mesecu. Ko se posvetimo res najbolj zanimivim, iskrivim, spontanim idejam, mislim, sprejetim uredbam, zakonom in podobno. In mislim, da zdaj nas ni bilo par tednov. Še tole moram podeliti z vami. Imamo novega zmagovalca, namreč v prejšnji rundi, to je bil 8. krog, je največ vaših glasov, hvala, na vseh platformah, kjer glasujete, dobila Nobelova nagrada Masko in Bibiju. Mislim, da Antiša si ti bil predlagatelj. Tako da iskrene čestitke za, mislim, da prvo zmago v letošnji sezoni. Kakšni so občutki? Super,
Začel sem dober, pa je šlo pa sam še na slabšne. Člen se je prikradel, je bil drugi, Golob se sreča s Trumpom tretji in ko Mahnič citira Churchilla na 4. mestu, ampak vse dosti skupaj. Ampak ajde, Antiša, ker si zmagal, Ker sem zmagovalec, lahko začneš prvi. Ja, hvala, Nataša. Jaz sem že v bistvu omenil oziroma nakazal, v katero smer bo bi lahko moja bizarka šla. In to je naslednje, ne. Leti na vlado. Zakoni oziroma teme, na katerih si prijahal na oblast, v tem primeru nepremičnine, pravična obdavčitev nepremičnin ali recimo ureditev medijske krajine, to je zadeva, ki je ne podtikaš, če smo imeli že v prejšnji epizodi podtikanje zakonov, ne, bi rekel, tega ne delaš v prazničnem času, pričakujoč odziv in tako naprej, ne. Počakaj po praznikih, ne pa dajati, bi rekel, 31. decembra na korespondenčno sejo vlade. To, kot se je zgodilo z medijskim zakonom, to ni resno, no, tako bom rekel. To pač. Potrud se pa spelj to kako drugače. Ja, mislim, ne v zapor, ne, ampak kaj veš, mislim, ta modus operandi, lani smo imeli, Nataša, lani smo imeli Litijsko, ki je bila sprejeta v bistvu odločitev med Božičem in Novim letom. Letos imamo, se pravi, medijsko zakonodajo, malo pred medijsko zakonodajo je bil na tak način sprožen, se pravi, ta sprejemanje nepremičninskega zakona, tako da stvar diši po neresnosti ali pa po podtikanju in to se mi ne zdi prav in to je v bistvu, glede na to, da sta to pomembna temeljna kamna tvojega mandata na oblasti, se mi zdi majčkeno podcenjujoče in neresno. Andraž, srebrni iz prejšnje runde, izvoli. A srebrn sem bil? Ja, ti si imel prikradeni člen, ne? To si pa ne bi mislil, da bi šel tako daleč s tem prikadenim členom. Ja, si ga lepo zapakiral in razveselil, kar veliko število. Hvala vsem za vaše glasove. Moja bizarka tokrat je pa trojna. Trojna bizarka, trojna kot zmage Avstrijcev v smučarskih skokih. SD na kubik je naslov. Namreč včeraj, na en sam dan, smo zaznali to stranko v 3 različnih novicah. Ne bom preveč posegel v eno od njih, ker mislim, da sledi v bizarki kolega Pengovskega. Bom pa vseeno omenil bizarn zapis v pojasnilu SD-ja v zvezi z zapisom, ki se je pojavil včeraj okrog nekega pretepa v Piranu, ki naj bi se zgodil na tak opisan način, kot je, naj bi namenoma, ker je bil v Slovenskih novicah objavljen, če se ne motim. V glavnem SD je potem objavila pojasnilo, ko je bilo poslano vprašanje Mary Hot, ni odgovorila ona, ampak poslanska skupina, in v tem pojasnilu imamo ta čudovit stavek, ki ga moram citirati, namreč, citiram: Poslanka Mary Hot bo še naprej delovala v skladu s svojimi načeli, da bi prispevala k boljšemu in pravičnejšemu družbenemu okolju. To me je spomnilo na odgovore Misic, seveda. Druga novica, ki je bila tudi do neke mere bizarna, ne vem, če ste jo zasledili, malo je bila under radar, se mi zdi, ne, kot se lepo reče slovensko. Prodali so vilo na Levstikovi. Vilo, KD Group je menda kupec, menda za 1,6 milijona. Zdaj ta bizarna nota tle je pa nekje not zavedena, da pa je po oceni Geodetskega zavoda sicer ta vila vredna 800.000 evrov. Good job, krat 2. In tretja stvar, med vsem tem, kar smo brali o SD-ju, so imeli pa tudi dogodek SD, nek dogodek, ne vem, kakšen format to je, ki je imel kar veliko pozornost. Zakaj? Seveda, ker je v njem nastopil Milan Kučan, ki je utemeljil nesmiselnost velike koalicije s tem, da bi ta, namreč velika koalicija, samo poglobila polarizacijo, ki smo jo priča. Torej, moja bizarka, SD na kubik 8. januarja. Lepo poimenovanje, pa ker se vsaj deloma malo nanaša, ali pa je vrtičkasta povezana, ali pa kar izvoliti. No, čeprav sem imel nehvaležno 4. mesto. Tako graciozno ti predam. Ja, hvala. Izjemno si prijazna. Namreč, kot je Andraž že omenil, incident pretep v Piranu. Zdaj, najprej moram jaz tukaj narediti velik kaveat in citirati Chiefa Milesa O'Briena iz Zvezdnih stez,
Človek si izbira sovražnike in prijatelje, družina, to je pa v zvezdah. Ne? To pač ne moreš vplivati. Če so pač tvoji bratje pretepači, so tvoji bratje pretepači. In tudi, če si ti poslanka in podpredsednica državnega zbora, ne, in si prizadevaš za pravičnejšo družbeno okolje, ampak to, kako je SD izletela, ne, in rekla, da želijo jasno poudariti, da poslanka ni bila vpletena v noben incident in da vse obtožbe, ki se nanašajo na njo, nimajo podlage v nobenih dejstvih. Ampak hkrati jim je pa tudi vse jasno, kaj se je tam dogajalo, oziroma kaj se ni dogajalo, ne, ta del, kako ni bilo zraven, ampak hkrati ve vse, ta del mi je pa vendarle izjemno bizaren. Mislim, najboljši del bi bil, če bi ona lahko tja prišla pa vse posekala, ne. Ta bi bil. Xena the Warrior. Uma Thurman. Jaz si jo res predstavljam, To bi bilo. da je bila ona tam, pa da jim, če nič drugega, da jim pač stručno jebe mater, ne, da kakšno sramoto delajo. To je res škoda, izgubljena priložnost. Veš, tako, pa malo, veš, pa ta zgodba iz Botra, veš, se mi je pol dogajala tam, ko je na koncu filma, na koncu prvega dela, ko Vito Corleone razlaga Micheleju, kako si on to nikoli ni hotel. I never wanted this for you. Senator Corleone. Senator Corleone. Guverner Corleone. Governor Corleone. Podpredsednica hod, lej, a veš, pač, moraš imeti ambicije, ampak evo, tako, na koncu, te veš vedno, kot potem Al Pacino reče v Trojki, glih, ko je mislila, da je že zunaj, so jo potegnali nazaj noter. Mislim, prav ne zavidam, no. Res. To, kar si rekel, ja, familije, si ne izbiraš. No, meni je pa padlo v oči nevidno delo. Tako da to bo pa moja bizarka, namreč ministrica za kulturo je objavila tweet, da delajo v smislu prenove statusa samozaposlenih v kulturi, da se delo nadaljuje in da bo ta teden, zdaj ko smo mi to snemali, še ni bilo sprejet sprememba uredbe in zakon, ki bo omogočal karierno dinamiko in drsni cenzus. Zdaj, kar je mene pri tem rahlo zmotilo, je nova uredba naj bi upoštevala tudi, citiram, nevidno delo samozaposlenih, ki je podpora umetniškemu ustvarjanju. Ta neposrečenost izbire imena in promocija nečesa, kar sploh še ni bilo sprejeto, kar niso razložili, in da greš ti že promovirati in si celo drzneš uporabiti besedo nevidno delo, pri čemer veš, da bo preletelo iz vseh strani, ker what the fuck je nevidno delo. To se meni zdi pa za ljudi, ki recimo, da mislim, da vejo, kaj delajo, še kar bizarno. No. Tako, in smo prišli, hvala lepa, vnaprej za vaše glasove. In smo prišli do zadnjih 30. Ali lahko skočim kot prvi, ker moram žal spet zapustiti. Moraš šibati, izvoli, Andraž. Zaradi tega neprijetnega dogodka v resnici. Ja, povej. V maniri Antiševi bom predlagal dokumentarc na Ljubljani 1, so ga dajali, v nedeljo zvečer, in sicer kako Chanel Unbuttoned v originalu naslov, izjemno zanimiva pripoved, kar par stvari nisem vedel, zelo srčno priporočam. Da pa bom zvest malo svojim priporočilom iz preteklega leta. Med prazniki sem si vzel čas zase in družino, kar je pomenilo tudi, da sem imel veliko časa za gledanje filmov. Ne bom našteval vsega dobrega, kar sem videl, ampak en je pa malo za vse izpostaviti v moji klasični priporočam Netflix film rubriki. In to je, če ga najprej povzamem, finski Inglourious Bastard na steroidih z zelo preprostim naslovom Sisu. Res srčno priporočam, uživali boste. Hvala lepa in srečno. Hvala lepa za sodelovanje, Andraž, in srečno. Pa pojdimo naprej. Želi kdo nadaljevati? Ja, bom jaz. Ajde, recimo bom jaz. No, pa da je Antiša, pa da je ti, ki si se ker sem se ponudil. Ja, jaz sem, mogoče celo v zadnji epizodi sem prosil poslušalstvo za morda kakšen nasvet v zvezi z ropotajočimi koleščki od kovčkov, ne? Teh, ki jih vozimo za sabo po ulicah, letališčih, avtobusnih postajah in tako naprej. Kar nekaj odziva sem na to temo dobil,
kjer ga se zahvaljujem. Bilo je tudi eno vprašanje, če boš do česa prišel, se priporočam za kakšen uporaben nasvet, ker kaže na to, da nisem edini, ki ga ta stvar peče. Tudi sam sem se potrudil, poklical sem na uradni servis enega od proizvajalcev tovrstne robe in tam so mi povedali, gospod, tudi tisto, kar vidite, tiste gumijaste obloge ali silikonske, ki jih na internetu ponujajo, to je brez veze, to ni rešitev. Skratka, rešitve ni. Mogoče sem ugotovil, da pač če kovček napolniš malo bolj, kot da je čim manj prostora, potem malo manj odmeva, ampak ne, obsojeni smo na to, kar smo kupili. Verjetno treba na tej točki se zahvaliti tudi za vse crowdsourcane zadnjih 30, ki smo jih dobili, ne? Dokumentarc v Sarajevu je Daša predlagala. Pogledano z zanimanjem, res je. O olimpijskih igrah, ne? Ja. No, vidiš, odlično. Jaz do tja še nisem prišel. Sem se bala, da mi bo gotovo kdo pajsnil tole, predvsem Antiša, recimo, in tebe sem imela v mislih. Dokumentarni film v 2 delih, Zadnji odcep za Sarajevo. Na RTV Slovenija je bil, režiser in scenarist Bojan Kranjc je pripravil dokumentarec o olimpijskih igrah v Sarajevu in se v obeh epizodah osredotočil, in to mi je bilo še posebej všeč, na to, kako so tak gigantski projekt dobili in uspeli tehnično, televizijsko izpeljati, ko je šlo za sodelovanje, ne vem, produkt bosanske samozavesti, so rekli, in slovenske pameti. Namreč zajeten zalogaj je bil in Slovenci so v tem, kaj se je prikazovalo, kako tudi kar precej inovacij, so Slovenci odigrali tukaj zelo pomembno, če ne najpomembnejšo vlogo. V 2 delih je naredil, sem slišala, da je bilo tudi že zelo gledano. Spraševala sem se, zakaj ni sovpadalo sicer z 40-letnico olimpijskih iger, ki so bile, 40-letnica je bila lani, februarja. Pač so se kasneje začeli s tem ukvarjati, kot mi je pojasnil. In zakaj samo 2 dela, ker je res dober, je rekel, da ima materiala še ful, ampak pazi to, ker ni bilo zanimanja. Kar mi je tako 92.000 vprašajev sproža. Ampak vsekakor res zanimivo o olimpijskih igrah v Sarajevu. Zadnji odcep za Sarajevo. Priložim tudi linke. Ok, Aljaž? Da ne bom v Andraževi maniri predlagal tistega, česar nisem prebral, gledal ali poslušal, predlagam pa epizodo oddaje Glasovi svetov, ki je dostopna tudi v podcastih, 3. programa Radia Slovenija. Mislim, da tega pa še nismo imeli. In sicer Goran Dekleva in Luka Culiberg se pogovarjata o tem, zakaj za preživetje v antropocenu potrebujemo zelenega Marksa. Stvar je dosti bolj zanimiva, kot morda naslov sugerira. Gre namreč za to, da je japonski filozof Koe Saito napisal neko knjigo Narava proti kapitalu, v kateri analizira zadnje neobjavljene zapise Karla Marksa, ki se je proti koncu svojega ustvarjanja že ukvarjal z vprašanjem, ali uporaba izkoriščanja produkcijskih sredstev v resnici negativno vpliva na proizvodne sposobnosti našega okolja. Ne bom zdaj razlagal vsega, do česar sta sogovornika prišla. Full disclosure, oba poznam, tako da imata protekcijo ta hip, ampak je resnično dober pogovor. Glasovi svetov, 3. program Radia Slovenija. Zakaj za preživetje v antropocenu potrebujemo zelenega Marksa, toplo priporočam. Tako smo pa prišli do konca. A veš, kaj bi jaz sam dodala, če dovolite? Ker je novička, ki je glih prišla. Namreč vlada, ko smo toliko debatirali o omrežninah, vlada bo zaradi novega sistema obračuna omrežnine prihodnji teden Državnemu zboru predlagala razrešitev še preostalih 3 članov sveta Agencije za energijo, ki po vladnem pozivu niso odstopili sami, je napovedal minister Bojan Kumer. Eto, kar se tiče vpletanja. Kar se tiče neodvisnosti regulatornih organov. Tako. Hvala lepa za družbo v podcastu. Imate vidva še kakšno za zaključek?
A ja, Antiša sploh še zraven. Sama sebi govorim. Tudi v redu. Vzela ga Tudi magla. v redu. Hvala lepa. Čez 2 tedna, če poslušate danes, ko gre epizoda ven, torej petek, se čez 2 tedna spet slišimo.